imate fotografe, fotoaparate, da bo to poslikali. Potem v drugem delu bi predstavili besedilo za kamere in takrat bi vas prosil fotografe, da se vzdržite slikanja pa reputanja, da bo čim lepši posnetek. Potem v tretjem delu pa še tisti, ki imate samo za audio posnetek, bo pa še tisti prebral za radio. Vrašno sredilo imate pa kar tudi na mizici, bo pa objavljeno na spletni strani Škofije pa Škofovske konferencije. Ste dobro? Službeno. Sem vesel, da ste tukaj, da lahko tudi z vašo pomočjo posredujemo ta sporočila o veliki noči v svet, našemu narodu, našim kristjanom in seveda želim tudi vam vsem skupaj eno takšno lepo veliko noč, lepo praznovanje v krogu domačih, prijateljev, sorodnikov, ali pa v naravi, če vas bo lep dan tja odpeljal. Skratka, no tašno, ustajensko razpoloženje, tako zaradi pomladi, kako tudi zaradi praznika kot takšnega. Ko boste pripravljeni, mi povejte. Spoštovani bratje in sestre, še malo, pa bo po dnevih posta in svetega molka po naših cerkvah in svetiščih spet zadonila ena najlepših melodij. Ustajenska aleluja. Potem, ko je Jezus šel skozi temo izdajstva in zatajitve, ko je šel skozi temo zapuščenosti od najbližjih, ko je šel skozi predstavo sodnih oblasti svojega časa in skozi zasramovanje množic, potem, ko je šel skozi muko križevega pota in skozi razpetost umiranja, potem, ko je šel tudi skozi zapuščenost od očeta in skozi neusmiljeno dokončnost groba, je v prvem svitanju velikonočnega jutra vstal iz groba. To je temeljno oznanilo krščanstva. Jezus je umrl zaradi naših grehov in je vstal zaradi našega opravičenja. Jezus je umrl in živi. Zato ne moremo in ne smemo zanikati hrepenenja po vstajenju in življenju, ki ga nosimo v sebi. Ne smemo utišati želje po izpolnjenosti, po kateri kriči vse naše bitje. Vstajenje ni utvara in izpolnitev ni privid. Večno življenje ni fatamorgana nesrečnega človeštva, ampak je dar, ki nam ga s svojim vstajenjem prinaša Gospod Jezus Kristus. Vabim vas, dragi dobri ljudje, ki ste žejni življenja, da v teh dneh prisluhnete Jezusovim besedam učencu Tomažu. Ne bodi neveren, ampak veren. In kakor je Jezus premagal trpljenje in smrt, smo tudi mi poklicani, da se borimo proti trpljenju in spoštujemo umiranje, saj umiramo zato, da bomo vstali. Vstali v življenje. Vsem voščim blagoslovljeno veliko noč. Vi, ki ste bolni in trpite, naslonite se na Jezusa. Vi, ki ste zatirani in izkoriščani, ozrite se na Jezusa. Vi, ki ste preganjani, oklenite se Jezusa. Vi, ki ne vidite smisla življenja, zaupajte v Jezusa. Vsi skupaj z Jezusom
stopajte proti odrešenju in ostajenju. Blagoslovljeno veliko noč želim tudi Slovencem po svetu. Naj skupaj z nami pojajo vstalemo. Blagoslovljeno veliko noč tistim, ki boste na ta dan delali. Naj bo vaša požrtvovalnost del Božje skrbi in nežnosti do človeka. Radostno praznovanje Jezusovega vstajenja voščim tudi našim sestrskim cerkvam. Vsem kličem, Gospod je vstal, zares je vstal. Aleluja. Predstavniki medijev, lepo vas pozdravljam na tej novinarski konferenci, kjer bom prebral letošnjo velikonočno poslanico. A še kaj lahko govorim? Prosim? V redu, ja. V redu bo. To. Super. Žal brez tega ne gre. Se strinjam. Na še mene malo pogledate, pa kaj poveste? Če vas malo pogledam. Ja, seveda. In kaj povedal? Ja, lepo povedite. Da se bodo, da se bo slišalo na fotografije. Ja, zdaj se je že. Hvala. Ja, pa veš, kako je dobro. Žepna. Prečo me bilo? Kako? Kako? Malo s tuk stran, da. Ja? Zadje, ja. Hvala. Samo to počakamo, da odzvonite. No, kaj telefon omogoča, vse te stvari v žep lahko stlačiš, samo ni tako kvalitetno. A ste pri gospodu nadškofu bili? Eno uro pred vami. Eno uro je imel. On je bil v 11. V 11. je imel. Kako dolgo to traje, ker bi lahko sicer se jaz, koliko rabite tam? Ker bi lahko v 11:30 potem bilo, če drugo let, mislim, ko bomo za Božič. Da ne čakate, ne, mislim. Mislim, da je to lahko prekratko, mislim, da je eno uro razlike čisto redno. A je v redu? V redu. Ja, ja, to je čisto redno. Ja, ja, tako, ker tako so mi rekli, samo meni se za vas gre, ker mi je vaš čas dragocen. Ja, ja, seveda, tako, tako. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Sporočilo Velike noči ostaja in bo vedno ostalo enako. Na začetku sveta in njegove zgodovine in tudi na njegovem koncu ni nič, ampak Bog in to živi Bog. Vera in nevera v to sporočilo skupaj potujeta že tisočletja. Vsak človek pa ima pravico, da se o tem sporočilu izreče, kot se mu zdi prav. Vsi skupaj pa si želimo, da v tem svetu resnično človeško živimo in se tako tudi obnašamo. Če temu ni tako,
je to naš intelektualni in civilizacijski poraz. Velikonočni prazniki so svojo simboliko, še bolj pa so svojo vsebino povezani z življenjem. Bog je tisti, ki iz nebivanja kliče k bivanju in ki zmore tudi iz smrti poklicati iz življenja. Reformator Martin Luther je v bistvu Velike noči zapisal. V krščanskem življenju obstajata dva bistvena principa, ki bi jima morali dajati kristjani večji poudarek. Prvič, vera v dejstvo, da smo po Kristusovi krvi odrešeni greha in imamo odpuščanje. Drugič, ker nam je bilo odpuščeno, se mora naša narava spremeniti in moramo hoditi v novosti življenja. Po milosti Kristusa, umrlega in ostalega, postanemo mladike novega življenja, novega človeštva, v katerem skušamo živeti v vzajemnem služenju, brez arogance, z razpoložljivostjo miru in spoštovanjem. Odrinjene na rob, uboge in razseljene, ki jih tako pogosto zavračamo in izključujemo. Bolnike in trpeče, vse ljudi naj doseže tolažilni glas ostalega Jezusa, mir vam bodi. Vsem želim mirne in blagoslovljene velikonočne praznike. No, morda, če še medije zanima, torej ob prihajajočih velikonočnih praznikih bodo bogoslužja po vseh evangeličanskih cerkvah. Najprej na Veliki petek v večernih urah. Tukaj v tej cerkvi bo Božja služba ob 19. uri zvečer na Veliki petek. Potem na velikonočno nedeljo ob 11. uri in pa na velikonočni ponedeljek ravno tako ob 11. uri. Soboto pa nič. Soboto pa bogoslužja imamo. A ti bi tudi tako, kot da je to edini dan, ki ni bogoslužja, recimo kot je pri katolikih petek? Ne, ker pri nas so bogoslužja samo ob nedeljah in praznikih. In v soboto ni bogoslužje. Je pa glavno bogoslužje po torej teološko gledano na Veliki petek, seveda povezano z velikonočno nedeljo. Je poudarek na Kristusovi spravni žrtvi. V pričakovanju velikonočnega veselja, torej vstajenja od mrtvih. Ste kaj prilike poslali? Bom poslal.